Pri pravilni izbiri čelade je prva stvar zelo pomembna, skratka, da dobimo neko izhodišče oziroma obseg glave. Obseg glave nam pokaže velikost čelade, ki pa ni nujno, da je pravilna. Zato je zelo pomembno, da se poskusi več modelov čelade. Isti proizvajalec ima lahko več različnih oblik kalupov. Kaj pomeni oblika kalupa? Skratka, vsi ljudje nimamo enake oblike glave, skratka, oske podolgovate, okrogle, široke glave in tako naprej. Poleg velikosti, poleg kalupa je zelo pomembna zadeva še, da izberemo pravilne materiale. Skratka, namen uporabe čelade, na katerem tipu motorja čelada uporabljamo, za katere hitrosti čelada uporabljamo. Če začnemo pri same velikosti čelade, bomo probali mogoče 2-3 različne modele, pa 4 različne modele, da ugotovimo pravilno velikost in pa še kalup čelade, ki ustreza njeni obliki glave. V tem primeru jasno vidimo, da čelada, ki je prevelika, z lahkoto pade na oči. Skratka, kar ni v redu v primeru paca, tako čelada lahko zelo hitro sname iz glave dol in pa pri večji hitrosti lahko pride do vrtinčenja zraka med motorjem in med čelado, kar povzroča gibanje čelade oziroma gibanje potem celega telesa pri motoristu. V primeru premajhne čelade čutimo zelo močne pritiske, skratka sploh v ličnem delu glave in pa pritiske lahko na čelnem delu glave. V tem primeru tudi vidimo, da se čelada ne osede dobro, stoji zelo visoko na glavi, kar pa pomeni, da bo pri uporu zraka v čelado lahko pride do drobnih vibracij oziroma pride do drobnih vibracij in te vibracije povzročajo lahko glavobole. Skratka, ta čelada je neprimerna, ker je premajhna in premočno tišči. Pri pravilni velikosti vidimo zelo jasno, da lepo enakomerno prime po ličnem oziroma po obraznem delu, zadost globoko se osede, ampak ne pregloboko. Skratka, ta čelada ne pada naprej na oči, ne moramo jo stakniti in pa v primeru gibanja levo-desno vidimo, da se drži glave, ampak giba samo, kakor nam dopušča koža oziroma kakor dopuščajo ličence. Pri samih materialih je zelo pomembno, da si izberemo pravilni material za pravilni stil vožnje, za pravilni tip vožnje. Skratka, poznamo lahko polikarbonatne materiale, skratka nižje cenovne razrede oziroma nižje kvalitetne razrede. Poznamo kompozitne materiale, steklena vlakna, kevlar, karbon. Razlika med temi materiali je definitivno v trdnosti oziroma v varnosti. Kompozitni materiali, steklena vlakna, kevlar, karbon bistveno bolj absorbirajo udarce v primeru padca, skratka manj sile se prenese iz čelade na glavo, skratka manjše poškodbe so možne. Pri sami varnosti je zelo pomembna tudi izbira barve, skratka zelo dobro, da si izberemo svetlejše, pisane, žive barve oziroma v zadnjem času zelo popularne oziroma ne samo popularne, tudi zelo varne fluo barve. Bistveno prej nas opazijo drugi udeleženci v prometu, kar pomeni večjo varnost za nas. Za samo varnost motorista je zelo pomembna tudi pritrditev, pravilna pritrditev čelade. Skratka, pri prpenjenju čelade, da ni preveč zračnosti. Skratka, ker čelado zapnemo, da nekje dobimo nekje prst noter med grlo in pa med paskom. Skratka, da nas ne otesnuje preveč, obenem pa zelo močno stisne, da nam v primeru padca čelado ne stakne iz glave. Pozorni pa moramo biti tudi na certifikate oziroma na homologacije, ki jih proizvajalci uporabljajo za evropske standarde. Pri prometnih nesrečah z motorjem je potrebno upoštevati, da gre vedno za visoko energijske nesreče in tukaj je neminovno poleg poškodbe dolgih kosti in votlih organov poškodovana tudi glava. Pri udarcu glave v trd predmet ali ob tla seveda pride do prenosa silnic udarca tako preko lobanjske kosti v globino in v možganovino. Seveda je izredno pomembno, kakšne kakovosti je ta čelada, kajti kvalitetna more ustrezno absorbirati silnice udarca in preprečiti prenos le-teh na lobanjsko kost in preko lobanjske kosti na možganovino v notranjosti. Zato je uporaba kakovostne čelade izredno pomembna pri vožnji motorja. Pri izbiri oblačil je zelo pomembno, da so oblačila zelo uprijeta. Skratka, ščitnik je kompaktno na telesu, seveda, ampak ne v tej meri, da nas ovira pri sami vožnji. Zelo pomembno je zaradi tega, če je v primeru padca, če je jakna prevelika, če so hlače prevelike, v primeru padca lahko pride do zdrsa ščitnika iz telesa, skratka se ščitnik premakne iz telesa, skratka nima nobene funkcije, ki bi jo mogel imeti. V primeru prevelike rokavice, skratka prsti so bistveno krajši, kakor je rokavica, nas lahko onemogoči pri samem potegu na zavoro oziroma na sklopko, kajti rokavica se lahko zatakne za zavoro in nas ovira pri hitri reakciji v neprijetnih situacijah.
pri sami izbiri obutve moramo biti zelo pozorni na stil vožnje, tip motorja, ki ga uporabljamo. A gre to za enduro, cross motorje, gre to za cestne motorje, gre za mestno vožnjo oziroma gre za športno vožnjo. Kratka, če govorimo o športni vožnji, je zelo pomembno, da je škorenj zopet zelo prijet, da se čim bolj prilega sami nogi, skratka, da ni prevelik, tako kot pri ostalih tipih sicer vožnje, da ima čim večjo zaščito. Za mestno vožnjo lahko uporabljamo kaj lažjega, kaj bolj zračenega, ampak seveda obvezna je zaščita gležnja. Prsti, peta, gležen so najbolj izpostavljeni deli na motoristu in to je minimalna zaščita, ki bi jo vsak motorist potreboval imeti. Poškodbe motoristov v prometnih nesrečah se pomembno razlikujejo glede na to, ali so uporabljali zaščitno opremo ali ne. Zlasti pri nižjih hitrostih lahko kvalitetna zaščitna oprema zaščiti motorista in ga obvaruje pred hujšimi poškodbami, ali pa jo celo odnese brez poškodb. Brez zaščitne opreme pa že padci pri nižjih hitrostih lahko povzročijo globoke odrgnine, odprte zlome, večje raztrganine mišic, kar vse bistveno zakomplicira zdravljenje. Seveda pa po drugi strani pri visoki hitrosti tudi zaščitna oprema ni dovolj, da bi jo odnesli brez poškodb ali da bi preživeli. V zadnjih letih na trg prihajajo nove in nove zaščite za motoriste. Ena izmed teh zaščit so tudi zračne blazine za motoriste. Poznamo več tipov zračnih blazin, različnih kvalitetnih, različnih cenovnih razredov, seveda tudi različnih varnostnih razredov. Demonstracija ene izmed zračnih blazin, boljših zračnih blazin, nam omogoča maksimalno zaščito prsnega koša, hrbtnega dela, in pa navsezadnje v primeru padca gibanja glave naprej, nazaj in levo, desno. Skratka, poškodbe vratnih vreten so zelo pogoste pri motoristih. Zračna blazina poleg hrbtenice, poleg prsnega koša nam onemogoči oziroma omogoči čim manjše gibanje čelade na motoristu oziroma glave motorista. Pri sami sprožitvi jasno vidimo omejitev gibanja motorista oziroma glave motorista, skratka, kar nam omogoči poškodbe vratnih vretenc, zaščito hrbtnega dela, skratka, nekje od trtice do vratnih vretenc in pa v prednjem delu, skratka, vitalne dele prsnega koša in pa delno trebušne zgornje dele trebušne votline. Videli smo, da za varnost na motornem kolesu ni dovolj le kvalitetna čelada. Potrebna je vsa oprema, potrebno je pomisliti, ko se odločimo za njo, da je kvalitetna in da je predvsem zelo vidna. To ne velja le za motorista, ampak tudi za sopotnika in sopotnico in pa za vse tiste kratke vožnje, pri katerih v bistvu niti ne pomislimo, da je potrebno misliti tudi na varnost. Mali triki za večjo varnost na motornem kolesu. Pred vsako vožnjo vizuelno preverimo stanje gum. Pritisk v gumah naj bo v skladu s podatki, ki jih najdemo v navodilih za vzdrževanje svojega motorja. Po potrebi pritisk dopolnimo. Nivo zavorne tekočine mora biti med minimumom in maksimumom. Po potrebi zavorno tekočino dolimo. Poleg tega, da naj bo veriga očiščena ter podmazana, preverimo tudi, ali je dovolj napeta. Med spodnjo in zgornjo mejo naj bo 2 cm in pol. Nivo motornega olja mora biti med minimumom in maksimumom. Po potrebi olje dolimo. Tak pregled nam vzame zelo malo časa, z njim pa učinkovito preverimo, da je z našim motorjem vse v redu in se že od samega začetka naše načrtovane poti lahko posvetimo zgolj vožnji. Preverimo, ali zavore ob stisku ročic delujejo, ter ali so ročice nastavljene po naši meri. Preverimo, ali nam luč dejansko sveti.
Kljub dejstvu, da vozimo po prednostni cesti, pred križiščem rahlo zmanjšamo hitrost ter položimo prste desne roke na ročico zavore. S tem povečamo našo pripravljenost za morebitno ukrepanje. Očitno je voznik vozila, ki zavija levo prek našega voznega pasu, napačno ocenil našo oddaljenost in nam izsilil prednost. Trku se poskušamo izogniti s kontroliranim zaviranjem. Sklopko stisnemo ter pričnemo z zaviranjem. Če se izkaže, da se do ovire ne bomo mogli zaustaviti, poskusimo oviro obvoziti. Sklopka ostane zaradi lažje vodljivosti stisnjena. Zavoro popustimo in obvozimo oviro. Pogled je ves čas usmerjen v smeri izogiba ovire. Predvidevanje dogodkov na cesti je ključnega pomena za našo varnost. Pravočasna priprava pomeni več časa za reagiranje, s tem pa seveda večja možnost za izogib eventualni nesreči. V primeru prehitevanja v ogledalih preverimo dogajanje za sabo. S smernikom nakažemo naš premik in se pomaknemo do sredinske črte. Ker na daljši razdalji opazimo vozilo, ki se vključuje na prednostno cesto, po kateri vozimo, z manevrom prehitevanja zaključimo in se vrnemo na sredino našega pasu. Izkaže se, da je pri vključevanju zavilo desno. V primeru, da bi s prehitevanjem nadaljevali, bi prišlo do trčanja med nami in vozilom, ki se je vključevalo na prednostno cesto. Voznik nas namreč ni opazil, saj smo bili v času njegovega vključevanja še za vozilom, ki smo ga želeli prehiteti. Prometni nesreči se lahko izognete, če boste preudarni, previdni in z mislimi na cesti. Razmišljajte o tem, dokler še čas. Spoštujte prometna pravila in se domov pripeljite varno. Želimo, da veste, da to počnete zaradi sebe in ne zaradi policijskega nadzora. Za varno in kontrolirano vožnjo skozi zavoj poskrbimo že pri samem vstopu vanj. Ko smo enkrat v zavoju, bomo težko popravljali napake, predvsem preveliko vstopno hitrost. Od tega trenutka dalje vzdržujemo konstantno hitrost in poskrbimo, da ne pride do nihanja vzmetenja in s tem izgubo kontrole smeri vožnje ali zdrsa motorja. Pri desnem zavoju se rahlo pomaknemo proti sredinski črti. S tem prej opazimo potek zavoja ter njegov izhod. Ampak vedno pričakuj tudi nepričakovano. Na cesti nisi sam. Skozi zavoje vedno vozimo z nekaj rezerve. Da nas sredi zavoja ne preseneti ali počasno vozilo, ali poškodovano vozišče, ali pa kakršnakoli druga ovira. Živjo, Simon, no, kako je bilo, lep dan. Zdravo, Niko, v redu je bilo, kar lep dan. Ugotavljam pa vedno znova in znova, da se za svojo varnost motoristi še največ lahko storimo sami, z upoštevanjem hitrostnih omejitev in pa ostalih cestnoprometnih predpisov. Kdor pa želi preizkusiti svoje znanje in pa zmogljivosti svojega motocikla, pa naj to nikakor ne počne v prometu, ampak naj se odpravi na dirkališče, ki je namenjeno temu. No, seveda, ampak v prometu niste samo motoristi, smo tudi avtomobilisti in na varnost vplivamo vsi. Če vidite v zadnjem ogledalu eno luč, poglejte dvakrat, kajti to je zagotovo motorist, ki je najbolj ogrožen. S tem bomo povečali svojo varnost in varnost vseh udeležencev v prometu. Z mopedom v promet. Pri vožnji je potrebno imeti ustrezno pripeto, homologirano zaščitno motoristično čelado. Priporočljiva je tudi ostala zaščitna oprema. Mopedistom svetujemo, naj bodo čim bolj vidni, predvsem z nošenjem odsevnih oblačil svetlih barv. Primerna zaščitna oprema je pomembna tudi pri nižjih hitrostih, saj tudi pri nižjih hitrostih se lahko hudo poškodujete.
Z dnem, ko so se mopedisti preselili z kolesarskih stez na ceste, so postali najšibkejši člen na vozišču. Na cesti, kjer ni označenih prometnih pasov, morajo vozniki voziti po desni strani smernega vozišča. Oddaljenost od roba naj bo takšna, da promet poteka varno. Kjer pa je več prometnih pasov, se vozi po sredini prometnega pasu. Vozniki mopedov z največjo hitrostjo do 25 km/h vozijo ob desnem robu vozišča v smeri vožnje oziroma po kolesarskih površinah, kolesarskem pasu na pločniku, kolesarskih stezah ali kolesarski poti. Križišča so pogosto mesta prometnih nesreč. Pri vožnji skozi križišče dosledno upoštevajte prometne predpise in skrbite za prometno varnost vseh.